Na Dolenjskem, natančneje v vasi Škocjan, domuje družina Globevnik. Kmetija stoji skoraj v centru vasi in po stavbah takoj razkriva, da so bili tukaj doma vedno dobri gospodarji. Sedanji gospodar Jože nam ponosno pokaže priznanje, katerega je prijel njegov ded, takoj zatem pa še svojega. Tu so bili doma dobri živinorejci. Na kmetiji glavno panogo predstavlja prašičareja, kjer sedaj redijo 150 plemenskih svin. Poleg tega pa na pašnikih redijo še 30 krav dojil. Plemenske živali so razporejene po različnih objektih v odvisnosti od faze proizvodnje. Energetske komponente krmnih mešanic predelajo sami z lastno pšenico in koruzo. Kupujejo le minerale in beljakovinske dodatke. In potem vse sestavine v lastni mešalnici zmeljejo in zmešajo sami. Tik pred prasitvijo živali preselijo v notranjost, kjer so mladiči na toplem. Že vsa leta uporabljajo slovensko linijo prašičev 11 in 12. Ves čas uporabljajo naravni pripust. Svina rekorderka je imela letos ob eni prasitvi kar 26 pujskov, od katerih je 22 preživelo. Živali odstavljajo med 5. in 6. tednom pri teži 8 kg. Vse pujske prodajo v fazi tekačev, to je pri 30 kg. Kljub velikemu številu živali pa okrog hlevov ne smrdi. Plemenske svinje ne smrdijo. Večja težava je s pitanci, katere pa normalno pri tej hiši nimajo. Prvič se je zgodilo v letošnjem letu, da je zaradi vpliva COVID-19 nekaj tekačev že preraslo svojo kategorijo in gospodar že čaka, kdaj jih bo prodal. Na kmetiji očetu Jožetu že nekaj časa pomaga sin Martin, po poklicu mesar, ki nam bo danes pokazal, kako se pravilno razkosa prašiča. Klavni trup je že ohlajen in ga je potrebno prerezati žago na tak način, da dobimo dve enako veliki klavni polovici. Glava je bila že predtem odstranjena. Klavni trup je bil že predtem obešen na način, da je med obdelavo čim bolj pri miru. To se stori na tak način, da sta opeti nogi čim bolj narazen. Rez za žago se opravi po sredini hrbtenice. Naslednja faza prikazuje ločevanje reber od klavne polovice. Najprej se z nožem zareže od stegna proti rebrom, potem pa se rebra odrežejo žago od vrha do plečeta. Za končni rez pa se ponovno uporabi nož. Sledi pranje obeh polovic z vodo. Na tak način se odstrani kostno žaganje od mesa. Sledi odstranjevanje plečnatega dela od klavne polovice. Za žago zarežemo med 4. in 5. rebrom. Končno ločitev pa dosežemo z nožnim rezom. Tako, sedaj smo ločili pleče ali prednji del in je potrebno ločiti le še vratni del od plečke. Dodatno se odstrani še odvečno maščevje in krvavi strtki. Tudi del bezgavk je potrebno odstraniti. Na nadaljnji obdelavi sledi še rasol in dimljenje. Plečki pri prvem sklepu z nožem odrežemo parkelj. Vrat se še očisti in pripravi za pečenje. Ker je bila ta žival majhna, je imela le 40 kg, nismo odstranili kosti, saj bi bil drugače kos premajhen.
Tako, sedaj je potrebno ločiti le še stegno od kraja. Z nožem zarežemo na zadnjem hrbtnem vretencu in potem ločimo oba dela. Kraj se očisti in razreže na tri dele. Pri razseku kraja si najprej pomagamo z žago, na koncu pa z nožem. Stegno pri prvem sklepu odstranimo še parkelj. In čisto na koncu je potrebno stegno še ločiti od križnega dela. Tudi tukaj si najprej pomagamo žago, na koncu pa z nožem. Odstranimo odvečno maščevje in kožo. Pri vseh kosih se še odstrani odvečna koža, maščevje in krvni strdki. Na koncu pa so nam dovolili še pogled v več kot 100 let staro prekajevalnico. Za lastne potrebe družina pripravlja koline in ker imajo vsi radi okus po dimu, nadaljujejo to tradicijo. Za prekajevanje najraje uporabljajo drva sadnih dreves, češnje, hruške ali slive. Meso ostane v dimu, dokler ne dobi lepe zlate barve. Z mladim mesarjem pri hiši se bo v bližnji prihodnosti živinorejska tradicija Jožeta Globevnika lahko kvalitetno nadgradila in postala tržno še bolj samostojna.